Hiter, ne obupam, kreativen. Cilj imam, da bi igral Ligo prvakov. Po vsaki tekmi se slišim z bratoma, mi poveta, kaj je bilo dobro, kaj je bilo slabo. Ja, je lahko včasih mogoče malo stresno, da ljudje že zaradi priimka pričakujejo, da bo top igralec oziroma da bo nekaj več ali pa karkoli. Ja, to je čisto drugo, ko zastopaš svojo državo. Še neka dodatna motivacija. Zdravo, jaz sem Majmer Guč, igram v Celje Pivovarna Laško in zastopam rokometno reprezentanco. Ja, rokomet sem začel nekje v začetku osnovne šole. Za rokomet sta me navdušila brata. Tu se je tudi moja pot začela. Na začetku je bila to samo še igra, zdaj pa je že to skoraj profesionalno. Mislim, družili smo se itak po treningih. Maj pa v tistem času je bil še mladič oziroma še majhen, vedel sem, da je na svetu, da obstaja. Seveda itak so vsi govorili o njih, ampak ja, mislim, vem, da je že takrat izstopil v mlajših selekcijah, da je bil dober in mislim, da ta potencial samo zdaj kaže in ga nadgrajuje. Hiter, ne obupam, kreativen. Vsak igralec, ki ima mogoče nekaj več oziroma to neko podajo več oziroma vidi nekaj več, je dober, je koristen, to rabimo, tako da bi se strinjal s tem. Kao oseba, dober, komunikativen, rad pomagam, jih motiviram svoje igralce. Mogoče malo sramežljiv, ampak zdaj verjetno s svojimi sovrstniki ni toliko, tako da mogoče z eno besedo bi opisal za mene. Ja, sigurno je Celje neko mesto, ki smo videli v preteklosti, da je neka odskočna deska za naprej. Želim si, da bi tako bilo še naprej oziroma da je bilo na tistem nivoju, da ne bi bila samo odskočna deska, ampak da bi lahko igralci ostali tukaj v klubu, da bi lahko tudi tukaj igrali Ligo prvakov in bili konkurenčni, ampak sigurno je to klub s tradicijo. Ja, to je bila moja želja, da bom enkrat lahko zastopil prvo ekipo v mojem klubu, v mojem rojstnem klubu. To se mi je uresničilo, zelo mi je všeč. To so bile tudi moje sanje, ker včasih sem jaz nekatere igralce prosil za sliko, za podpis, zdaj pa drugi ljudje mene prosijo. Mesto je majhno, res je, ni toliko ljudi kot v Barceloni recimo. Sigurno, da je tudi športnikov na koncu koncev manj in ljudje vejo, kdo kam spada. Na koncu koncev smo veseli tudi, če nas ljudje prepoznajo. Zato tudi delamo, da smo, rečemo temu, bolj poznani oziroma, če si bolj poznan, pomeni, da si tudi dober na igrišču. Vsi nas poznajo. Ko sem prišel v ekipo, so me vsi lepo sprejeli, ker so vedeli, da sta pač moja brata še prej bila, kar mi je tudi pač ful pomenilo, da sem se lažje vklopil v ekipo in tudi hitreje začel funkcionirati in igrati. Stalno govorimo o rokometu. Po vsaki tekmi se slišim z bratoma, mi poveta, kaj je bilo dobro, kaj je bilo slabo. Tudi oče je veliko pri tem pomaga, me spodbujajo in motivirajo. Sigurno sem spremljal vse igralce, ki so bili v prvi ekipi. Takrat mislim, da je bil še Gašper ali je glih šel. Vedeli smo, da za njim prihaja še nov brat, Gal. Z njim sem tudi, ko sem prišel v prvo ekipo, se dosti družil. So res ena športna družina, vsi živijo za rokomet, vsi so dobri rokometaši, vsi so, rečemo temu, uspeli, oziroma Maja še čaka nekaj dela, da bo na njihovem nivoju. Ampak ja, same pozitivne stvari. Z vsemi sem že zaigral, razen z Majem, tako da mogoče v prihodnosti oziroma si želim, da bo na takem nivoju oziroma da bo napredoval do te mere, da bomo lahko skupaj nekoč zaigrali. To mi je kot neka motivacija, da imam še nek dodaten cilj, da bom še probal biti boljši od njih, še bolj uspešen, da ne smem nikoli obupati, da
Pred tekmo, ko smo igrali proti Vespremu, mi je rekel, da so pač to vsi samo ljudje, da naj igram svojo igro in pokažem, kaj znam. Vedno me motivira, mi da neke napotke pred tekmo in po tekmi, da to popravimo na naslednji tekmi. Je lahko včasih mogoče malo stresno, da ljudje že zaradi priimka pričakujejo, da bo top igralec oziroma da bo nekaj več ali pa karkoli, ampak na koncu koncev treba to pokazati na igrišču in sam si utira svojo pot in jaz verjamem, da bo lepa. Ja, zahvalil bi se itak svojima bratoma in svojemu očetu in svojim staršem, ko so vedno verjeli v mene, še zdaj verjamejo, me motivirajo. Ja, to je čisto drugo, ko zastopaš svojo državo, še neka dodatna motivacija, ko pred tekmo zapoješ himno in da se boriš za svoj grb. Ja, to nisem še nikoli tako pričakoval, vedno sem si pa želel, zato sem tudi pač trdo treniral. Letos, ko sem dobil to priložnost, so se mi res uresničile sanje. Vedel sem, da je to šele nek začetek trdega dela in da še moram bolj delati, garati in da sem na dobri poti. Zelo, zelo mlad, je šele začel neko profesionalno kariero, bomo rekli. In zdaj se začne ta pravo delo. Do zdaj bomo rekli, da je užival, da je se igral. In jaz to upam in si želim, da tudi v prihodnosti da napreduje in da nam tudi v reprezentanci pomaga. In sigurno nam v reprezentanci bomo rabili tudi to mlado energijo, zanos, tako da jaz res upam, tako kot sem rekel, da bo napredoval, da bo se še nadgrajeval in jaz mislim, da bi znali v reprezentanci dobro se sestaviti in upam, da tudi v prihodnosti doseči nek rezultat. No, sezona bo malo težja, ker smo spremenili nekatere igralce, tudi novega trenerja bomo. Celje strmi po najvišjih stopničkah, prvo mesto in to se tudi ne spremenili tudi sezono. Za tega trenerja sem že slišal, videl sem, da ima člansko portugalsko reprezentanco. Veselim se delati z njim in vem, da mi bo dal tudi dodatne napotke, ki jih bom lahko naučil, da bom še boljši. Sigurno je tukaj več pritiska, kakor mogoče v kakem drugem klubu. Vemo, kaj Celje hoče, kakšne rezultate hoče. Vedno si želijo biti prvaki, če se da igrati Ligo prvakov in temu primeren je tudi pritisk. Ampak gre pač to stran, pride, je že samoumevno vse, tako da sigurno pa za te kakšne mlajše igrače, mogoče za Maje, ko je še zelo, zelo mlad in bom rekel, da ima vidno vlogo v klubu, da pomaga. Sigurno tudi za naprej v reprezentanci bo, upajmo, pomemben člen. Vemo, da levičar lih nimamo na pretek v Sloveniji, tako da ja, pritiski so, pritiski bodo, ampak z njimi se treba spopasti, živeti in jih vzeti kot pač nek del tega športa. Cilj imam, da bi igral Ligo prvakov v enih najboljših ekipah v Evropi, da bi tudi mogoče osvojil Ligo prvakov in da bi prišel v prvo ekipo reprezentance. Pa želel bi igrati v Vespremu, tam, ker tudi moj brat igra, mi je všeč klub. Želel bi pa igrati, poleg mojih bratov mi je tudi vzornik Matijas Gicl, ker je po konstrukciji podoben igralec kot jaz. In si želim, da bi daj z njim igral, ali pa proti njemu. Saj je trenutno to moja želja, itak, da bi bil enkrat lahko boljši od njega, še bolj uspešen kot on, ampak prva želja pa, da bi igral daj proti njemu ali pa z njim. Moj nasvet bi bil, da ne razmišlja preveč naprej, ampak da gre korak za korakom, tekmo po tekmo in sigurno bo tujina prišla slej ko prej, ampak ne rabi si beliti glave s tem. Levičarji.
Mislim, da je zanimivo, da so vsi iz iste družine. Zdaj, ne vem, če so jim desno roko vezali za hrbet, da so samo z levo vse delali, ampak vsi so levičarji, to v Sloveniji rabimo.